Prijetno si prodajemo roke, torej skozi glasbo, skozi besede in seveda tudi skozi humor in skozi tekmovalne ansamble našega tekmovalnega dela za Net TV Vižo. Mi pa zopet skupaj z ansamblom Pogum, odete v lepo vijolično barvo, sicer pa Emil bova nadaljevala tudi midva, še kaj več povedala. Sem slišala eno anekdoto in sicer dobro se jo spomniš, ker si mi jo torej sam zaupal, o tem, da ste tako radi peli, ne, da ste skoraj zamudili na festival. To se je zgodilo z vašimi glasbenimi kolegi. Kako je s tem, ne? Ste tako padli v samo petje in zabavo, da ste čisto pozabili na festival? Tako, bili smo na Ptujskem festivalu, mislim, da je bilo 2002. Pred tem smo vadili nekaj takih, ko so oni imeli takrat prvič Noč Modrijano in smo mi ene par kapel smo potrenirali in oni so prišli k nam, to je potem ratalo enega taka zabava in ko smo bili potem na samem festivalu, smo šli med tisto, med po generalki smo šli nekaj spit. In seveda eno, dve, tri runde in potem smo začeli tako malo pet, pa eno, pa drugo, pa tretjo, ljudje so začeli v gostinlo hoditi in ploskali in jokali, pa dejte še, kaj je to fajn. In mi smo peli, sem naenkrat prileteje noter, pa kje ste Modrijani, vi ste mogli biti že na odru. Ne? In pogumbe, kaj pa delate tle, masko? In tako je bilo že na en svoj drive, vse res na gužu, tako da je to bilo res. Dobro, peli pred festivalom. Ja, ja, tako malo se so festivalom počakali. Odlično. Darko, sicer sem pa slišala, da tudi radi lovite podgane. Res. Pa boje se vseh pet zakadi za to živalca. Zdaj, je to resnična anekdota ali? Aha, podgana. Ko smo jo hoteli rešiti mraza. Rešiti ali je bila mraza, miška? Ja, ne, ne, je bila kar podgana. Ta prava. Ja, in ja, vi ste ja, vsi ja. Planili na njo. Smo jo hoteli rešiti revo, aha, pa ni preživela. Zima je bila huda res. In je reva čist trda. Šli smo fani kipožek na rojstni dan. Res. Ja, in tako smo se na hitrce zmenili. Več ensamblo, od novih, ki mi Modrijani gremo k fani na rojstni dan. In ko smo prišli dol, tako čist po cesti, ena počasa na podgano hodila. In smo vsej, dejmo hitr s cesto dol. In smo ustavili in aha, gremo. In ste šli tako. Za podgano. Tako, vse je bilo fajn, ni zdržala. No, dobro, torej ste dokazali, da moški nimate strahu pred temi živalcami, ne? Torej, zdaj bomo nadaljevali z drugim delom pogovora in sicer bomo predstavili Fantom skrito sliko. Naj povem, da se tudi v ansamblu Pogum se je v tem tednu zgodilo nekaj zelo lepega. Kaj več bo o tem povedal za Istric, ne? In seveda naj povemo, da je vodja Andrej prav v ponedeljek postal srečni očka male hčerkice Neže in to je tudi eno lepo praznovanje, ne? Ja, tako je, res je, ja, to je en tako zelo velik in lep trenutek in bilo je res zelo lepo, lepo. In deklica res je pa zelo vesela in tako da je res. Krasno, in tudi mi ne? Smo zelo veseli, no. Ste že praznovali, v torek ste imeli fešto, ampak predno, še kaj več povemo o tem, pa sedaj Fantom privoščimo eno skrito sliko, ki smo jo pobrskali in seveda vaša naloga bo, da boste dobro pogledali in seveda skušali ugotoviti, kdo se skriva na tej skriti sliki, torej prosim za skrito sliko številka 1, torej tam na ekranu boste lahko dobro ugledali, kaj se pravzaprav skriva. Nosi kdo očala ali bo šlo tudi brez očal, ne? Jaz že vem. Nina? Nina? Ja, ne sej. Poglejmo zdaj še številko, oziroma bomo kar odkrili tole našo sliko, ker verjetno ni bilo pretežko, tako je. Čigava hčerka je pa to? To je moja hčerka, ja. Nina, zdaj je stara 4 leta in prej sem šel, sem rekel, Nina, danes bom pa malo kasneje prišel, ker moram več zašpiliti. Prekla, samo lahko zaigraš Rum za Pogum, aha, pa na svoj bolj spet samo pa hitro pridi domov. Pa hitro pridi domov, ne. Tole smo izbrskali z vašega videospota, je pa tudi res, ne, da si se, sicer par sekund je trajalo, ne. Jaz sem ne premislil, da je ona maskota, pa da ima ta zgobilizgo medveda na glavo. To je res težko, težko, ampak ja, ne moreš zatajiti. Ne. Ja, ne moreš zatajiti, ne. Spoznal si jo prvi, torej prepoznaš, da je tvoja. Ja, mama prav, da je. Ja, le to očetje vedno ponavadje, kakšno rečete na ta račun, ampak zagotovo sem prepričana in seveda tudi skladba Nocoj boš spet sama je tudi naslov na vaše zgoščenke. Seveda, kdo je avtor? Andrej je napisal glasbo. Darinka Kovač je napisala tekst in ko je meni Andrej na telefonskem posnetku pokazal, pač tisto čist prvo osnovo, samo s kitaro, jaz moram reči, meni je tako stisnilo, tako mislim se rekel, le to je meni je bilo predvsem, ko sem novo prišel, sem še moji pokazal in rekla, kaj je pa to lepa pesmica? Rekla, to je
pa čudovita stvar. In v bistvu po vseh tistih muzikantov, ki imajo doma družino, jih pravzaprav se najdejo v tej pesmi, res. Tako je, odlično. Zagotovo se boste tudi ostali našli, ne? Zdaj, Andrej je zagotovo v tem tednu začutil to pesem še bolj globoko, more biti zdaj igranje so, ne? Vsekakor bo kaj kmalo odhajal od Zibelke na igranje in zagotovo bo težko in tudi njegovo srce bo kdaj trpelo. Sigurno, to ve oba z Dejanom, ko da ima pa fantka, tudi bo zdaj tri leta star. In vem, da recimo smo se glih z Andrejem pogovarjali, rekel, enkrat tam nekje konc meseca, bo dejmo 14 dni narediti malo premora, da mi je ta očetovski dopust res koristil, da ne bo kaj narobe. In smo rekli, ja super, evo, lej, če bo čim prej, boljš bo. In evo, dobimo pol, bili smo še skupaj v nedeljo, evo, v ponedeljo zvečer dobimo sporočilo, da smo že, da imamo dolga člana. Odlično, torej veselje z glasbo, z naraščaji. Mi pa imamo veselje tudi z našimi tekmovalnimi ansambli, ki jih boste lahko v nadaljevanju tudi videli. Vse štiri torej predstavljamo kolaž, vam pogumevci pa seveda veliko poguma tudi na našem odru. Nocoj pa ljubica ti, nocoj srce me boli, prišel sem po slovo, vojakom pojdemo. Še prej, ko se poslovim, ti ljubca srečo želim. Počakaj me do takrat, ko več ne bom soldat. Ko sred ljudi življenje se odbija hitro dan za dni, se večkrat sreča ti na slike, še večkrat pa kami pomi. Vsak sončen dan, odlota dan, so noci sreče za vse nas, a malo več nikje ni zvezde, ki bi postavila nam čas. Oča je deklica, moja punčka objokana, saj očka vrne se morda iz širnega sveta. In če ne pride več nazaj, obljublja mamica ti zdaj, ko zrastem se potrudil bom, da lepo najin dom. Izmed vseh, ki boste oddali svoj glas, bomo izžrebali nagrajenca, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Skupaj smo si ogledali kolaž prvih štirih tekmovalnih ansamblov meseca marca. Pokličite na 090-322-0 in pritisnite številko 1, če glasujete za ansambl Kaplja. Številko 2, če glasujete za ansambl Fantastičnih 6. Številko 3, če boste glas oddali za ansambl Eksperiment. In številko 4, za ansambl Potep. Vsi, ki pridno glasujete, se potegujete za lepe nagrade. Tedensko lahko postanete novi lastnik digitalnega fotoaparata. Mesečno srečni lastnik LCD televizorja. Ob koncu sezone pa bomo nekoga izžrebali in mu podarili glasbeno izkaznico, kar 16 izgošenk naših glasbenih gostov. Glasujte in spremljajte našo spletno stran www.net.tv.si in si oglejte tudi oddajo Ugankar. Prav tukaj boste izvedeli, če ste srečniš in če smo izžrebali prav vas. Zdaj pa sledi ansambl Pogum. Jaz gorec, gorenko ljubu, pa priložnost ne dobim. Potlevjo pa še zasnubu, to se jaz še dol želim. Na dolins me jo prpelal in razkazal ji naš svet. Ta bo vidva, ko pr nas je, tu trpo po svojem švet. Sej vraženike, sej se žvi, še dva se mata rada, pa mal se čase.
zdi, da sit na njih, da čist vse zdaj štima. Se vjel sem se na limance, ljubezen kriva je. Da sit na ni, da čist vse zdaj štima. Se ujel sem se na limance, to ljubezen kriva je. Sva se vzeva gluje fleten, ovcev na dolinski je dva. Že sem mislil, da po moje, pa mi je na Gorensku šla. Dolg sem prasu pregovarjal, ko sem hotel, tko je bo. Če dva se mata rada, pa mal se čase potrpi, da odviš špetirani. Selko me zdi, da sit na mi, da čist vse zdaj štima. Se ujel sem se na limance, tolbi zakriva je. Da sit na ni, da čist vse zdaj štima. Se ujel sem se na limance, tolbi zakriva je. Se ujel sem se na limance, tolbi zakriva je. Glasba in smeh se veliko krat podajate roke in dejstvo, da je smeh pol zdravje, drži že stoletja. Smeh ni greh, pravi naš Lojzek. Tak sem si jaz to zdaj pripravil, zdaj da bom fantoma prebral ta dviček. Pa kaj, fanti, opet snemate? Pa dejte, dečki, rečite neki res ali klobasa ali salama, neke rečite, dečki. Vi samo snemate tu, pa ne... Joj, a zdaj vam ja naj povem to, kaj sem jaz te ovic prebrati, evo, pa mi je šlo z glave. Zdaj sem čisto sem zmeden. A bom vam rajši povedal, kaj imam tu, ne? Ker to je moj hišni ljubljenček, vete? Kaj sem ga jaz tu v parki sem ga našel. I kaj je mene videl, tak je ostal, kak je zdaj. I samo sem ga posušil, gledi še orehama suhega, tak je koji bi original, kak je mene zagledal. I je rekla moja draga ženika, je rekla, vidiš Lojzek, kak tebe vidijo životinje, onda omej crknejo. Evo, ej zdaj moj mišek tu. Ali bogi je mišek, vete? Šta boš mišek, vode malo? Gremo jaz po vodu. Ja, če bi šteli vse urice, ki jih ansambl preživi skupaj, bi zagotovo bili presenečeni. Nekaj utrinkov iz življenja, vedno pogumnih, boste videli v nadaljevanju. Povabim vas, da si skupaj ogledamo prispevek s terena. Ansambl Pogum prihaja iz Škocjana in tam jih je Luka skupaj z ekipo obiskal v eni izmed majhnih vinskih kleti. Za lažji začetek so nam fantje zaigrali eno izmed svojih pesmi. Prvo vprašanje se je nanašalo na začetke skupine Pogum. Kdaj so začeli, odkot ime in podobno. Ta Pogum je nastal 2000 leta, ne? S tem, da smo že, midva smo že nastopila prej na ansamblu, pa midva smo bila že Pogum od zaprej, smo tudi že tako zdaj, ne? Gledam, 2000 smo začeli, zbrali smo se nekako, no, na pobudo očeta najega, Jožeta, ko smo hoteli nekaj narediti, ne? Oreng ekipo pa tako, ne? Da prave prijateljsko zbrati, ne? In, tako nekako smo se na nizkem nabrali.
Ne, za tista leta je to tako, ne. Da stopiš na oder, pa še pred ljudi, ne. Recimo, kar rabiš pogum, sicer je lažje gledati na oder, ne. Ampak, ko si pa enkrat gor, ne, pa probaš to, ne. Pa viš, da sploh ni tako enostavno, še posebej dobro, če so ljudje veseli, da plešijo, itak ne poslušajo tako preveč, ne. Če pa sem sedijo, pa te gledajo, ne. To pa, pa rabiš ogromno poguma, da stopiš pred ljudi, pa ne. Izvedeš tisto, kar smo pač izvedli takrat. Ker so vsi fantje z Dolenjske, bi pričakovali, da se lahko pogosto dobivajo na vajah. Vendar Luka hitro ugotovi, da temu ni tako. Kako sem rekel, ne, da pač oba delata v karti zdravil, tovarno zdravil in delata gliho na sprotni smeni, tako da med tednom nikakor ne pridemo skupaj. Smo pa vsak vikend skupaj in če gremo na Štajersko nekje uro pa pol do dve ure, imamo tukaj dober čas za izkoristiti in ga ponovati kar izkoristimo, tako da kakšno zapojemo, kakšno malo rečemo. Kot se za dober narodno-zabavni ansambl spodobi, imajo pogumovci v svojih vitrinah veliko nagrad z različnih festivalov. Groško goro smo obiskovali skladno z Vurburko. Na Vurburko smo bili 2001, 2002, 2003, isto smo bili takrat tiste čase tudi na Graški gori, isto smo hodili na Ptuj, Števerjan smo hodili, Lenart. Mi smo bili tiste prva leta zelo aktivni, kar se tiče festivalov, zato smo imeli tudi zelo velik sklad na tistih samih novih. Ne. In na katerega so najbolj ponosni? Najbolj smo bili ponosni na kakšne nagrade, pač pevske, naprimer, ne, kako je bilo iz Vurbrka, tam je Šifrljiva plaketa, pa iz Ptuja, recimo, je tudi plaketa, Korenova plaketa, ja. Recimo, to je pač, za nas kot en tak vokalni ensambl, pač presegamo na to štirglasno fantovsko petje in to predstavljamo po Sloveniji, pa še po svetu in na to mi stavimo, no. In ko smo že pri nagradah in posebnih pesmih, ne moremo mimo Viže poljubi košček kruha, ki velja za eno izmed najbolj poznanih pesmi, ki jo izvaja ansambel Pogum. Ta pesem je takrat v bistvu nas presenetila vse, ko je naredil Tine Lesjak, zelo lepa Viža, pač nam z vasi, pa tudi večinoma Slovencev, ne bi še posebej šlo lepo v šesa pa v srce. In potem vem, da tudi po radijskih postajah, to se je tedensko se je vrtelo, spet se zmagovalci, spet, ko smo bili skozi, smo bili na kontaktu z raznimi voditelji radijskih in televizijskih, da smo lahko odgovarjali. Zanimivo, da pa tako sicer pesem, pa zdaj ne izvajamo glih, ne vem kam, treba spet novo pol arhiv bolj potegen. Tuk se izvajala skozi na veselicah, v socih odnamet, ne, in potem je dober mal, in kar nekaj čakov, 4 leta, 7 let je trajalo, da smo nov CD posneli in smo v bistvu skozi s tem komadom hodili na koncerte to, ne, in zdaj smo malo, naj se malo poleže, ne, sej ko bo čas, bo pa spet. In kakšno je sporočilo pesmi? Verjetno. Samo sporočilo in tudi spomini ljudi. Starejših, ki so, ne, je tako, takrat pač tako bilo, ne, kruha ni bilo in vse, kar so imeli, bilo vredno nekaj, ne, ker zdaj v bistvu ni nič, kar imaš, v bistvu ni vredno, če 14 dni že drugo več vredno, ne. Tudi besedila, ki nam jih je napisal Ivan Sivec, so vse temeljila na enih takih izkušnje, starejših ne. Rekih in ki jih ljudje poznajo, ne, in poljubi košče kruga, če padeti na tle, to so se vedeli, ja, seveda, to so že stari ljudje govorili, ne. Skupina Pogum znova poprime za instrumente in zaigra novo pesem. Mi pa se za kratek čas poslovimo. Srcu je bilo pusto, rad bi komu dal drugo. Sredi parka sem obstal, tebe sem zagledal tam. Nasmehnila si se mi, lep nasmeh sem vrnil. Iz lepe Dolenjske nazaj na glasbeni oder veselega muzikanta. Skozi leta je ansambl Pogum nanizal ogromno lepih skladb. Danes ste nekatere izmed njih že slišali. Vsekakor pa z dobro glasbo nadaljujemo. Še vedno pa smo radovedni, katere so najljubše tri naših današnjih gostov. Je lepo mladi dan, ko sem se sprehajal sam. Srcu je bilo pusto, rad bi komu dal roko. Sredi parka sem obstal, tebe sem zagledal tam. Nasmehnila
spoznal. Tam, kjer se vetru ziblje tisoč rož, najlepša si med rožami bila. Vabljiva ka porcvet in krka vsa. Najlepša si med rožami bila. Vabljiva ka porcvet in krka vsa. Se spet sprehajava, vitr pesem šepeta, da nikdar ne bo šla, lepa najina pomlad. Sredi parka sem obstal, tebe sem zagledal tam. Nasmehnila si se mi, lep nasmeh sem veli. Čim sem po toku te spoznal, tam, kjer se v vetru ziblje tisoč rož, najlepša si med rožami bila. Vabljiva ka porcvet in krka vsa. Pogum torej na našem odru, zdaj pa seveda že v družbi tukaj poleg mene, vesela sem in zagotovo bomo kaj lepega predstavili in povedali tudi v rubriki Najljubše tri. Kot veste, vsak ansambl seboj prinese kaj zanimivega, sicer se je težko nekako opredeliti samo na tri stvari, ampak zagotovo je tudi ansamblo Pogum to uspelo. Vsak zdaj nekaj drži v svojih rokah in bomo, Darko, začeli kar s tabo. Imaš nekaj zanimivega v svojih rokah, eno zverco. A je to zverca? Ne, je zelo domačena. Aha. Sicer je zelo težka, ampak je že udomačena. Ja. Je prijetna. Ja. Je prijetna. Ja. Tole je Zlati zmaj iz Vurberka. Prva nagrada občinstva, Vurberk 2003. In smo zelo ponosni na njega, zato ker če ti enkrat občinstvo da nagrado, ne, meni se ti, da nam to še največ pomeni, ne? Ker občinstvo je tisto, ki posluša, ne, domačo glasbo, ki hoče, ki sočustvuje, ki v bistvu navija in vse te stvari. Ne? In to je... Tako poleg tega je pa še v istem kompletu je pa še plaketa Jožeta Šifrerja, z istega leta, z istega festivala, še nagrada za najboljšo vokalno izvedbo. To je tudi eno priznanje za ansambl in seveda več glasno petje. Ste bili ponosni? Seveda tisto leto smo dobili štiri nagrade, ne, še drugo nagrado strokovne komisije in pa seveda še nagrado radijskih urednikov za Zapoj prijatelj stari kot najlepšo pesem festivala. In te dve gre ta skupaj. No, in to nam je v bistvu, to je, ne vem, tako, težko je povedati, en tak dosežek. Ste se izstrelili. Tako, s tem pa res. In bili potem prepoznavni ne samo na Dolenjskem, ampak tudi širše po Sloveniji. Si želel še kaj dodati, Darko? Ne, sej, ne, bo že ne. Emil povedal, če je kaj tazga nujenga. Vedno tako na te prelaga besede ali se pa kdaj pa znajde, recimo, pa zelo zgovorno nastopi, recimo. Moram reči tako, da kaj je kakšna uradna stvar, aha, potem jaz ali pa Andrej, ne? Če pa recimo sedemo za mizo, pa če so kakšne mlade punce, pa, pa mi dve ne prideva do besede takrat, ne? Aha, dobro. Potem pa malo zamenamo vlogo. Bomo videli, kako si se odrezal na terenu oziroma si se že. Zdaj se selimo tukaj, le vidimo eno lepo zastavico, ene zelo znane države. Ja, tako ja. Je res, to so pa naši zelo lepi spomini.
zgodovini iz leta 2006, kjer sem bili v Kanadi. In sicer smo gostovali nekje tam en mesec in smo se imeli res zelo lepo in uživali smo. Ja, skoraj cel mesec, ja. Tako da res so lepi spomini in upajmo tudi, da mogoče bomo kdaj šli spet nazaj. No? Da boste dodali še kakšno zastavo. Tako. Torej, še ena vaša najljubša stvar. Ustavimo se še pri tretji, ki je zdaj kar en cel zaboj. Ne? Tako, to imate pa, veliko stvari noter naloženih. To je pa nujna oprema, ki imamo vedno sabo. Prva pomoč ansambla Pogum. Brez tega ansambla Pogum nikamor ne gre. To je vedno v našem kombiju in tukaj noter je v bistvu od A do Ž. Torej, bom jaz si nekako držala mikrofon verjetno, da boš lahko ti to zdaj malo predstavljal ali bo Darko asistiral. Lahko. V redu, no. Hitro predstavimo, kaj imate tukaj. Ta prav dolenc mora imeti pijačo, vin. Aha, dobro. Kaj pa še? Pa tu velik vina, še velik vina. Če je recimo slabo vreme, tudi malo žganice. Aha, da vas ne zjebe. Tako. Dobro. Pijemo iz kozarcev. Ste vljudni, v redu. Recimo malčken za pogrist, suha jabolka, zelo zdrava. Aha, zdrava dolenska. Če je mraz, rezervne nogavice. A res? Ja. Recimo velikrat prijemo na kakšen tak koncert, pa rabimo čevlje, čevlje spuca, da se ne kregamo, imamo kar dva kompleta. Aha. Potem recimo velika tudi brezalkoholne pijače na vdomisu. Za dober glas. Ja. To, tako za zjutraj. Razne kozarce na spomin, vse posod, kjer smo bili, taj recimo iz Londona. Potem pa seveda gel za lase, tu ne mora manjkati. Zjutraj pa še tudi deodorant, ko je glihni. Ko greste spat. Tako, zelo priročne so take mehne flaške za v žep. Alkohol, no. Kadar je res gužo, potem tudi rutacit, mislim, za želodec, proti bolečinam. Na zadnjem tudi za pobrit, če smo dolgo časa na poti, ne. To se in pa tudi škarice, sicer te so bolj za železo, ampak tudi za nohte so v redu. Aha, če imaš predolga in ne moraš še grati kitare. Pa skoraj še 4 litre vina, to je pa čisto tako za rezervo. Aha, dobro. Darko, zlagaj, Emil, še dodamo kakšno zadeze. To smo malo goljufali, ne? Tri najljubše, ne? Ja, prav, mi brez tega zaboja res ne moramo nikamor iti, ker nas je pet in tukaj stvari mora več lahko pripravljenih in to je najbolj važno, da imamo to sabo. No, zanimivo, ne? Se pa strinjam z vsemi potrebnimi stvarmi, ne? Sej tisto za čevlje, pa zokni, oziroma nogavice, se upravičujem, pa še kaj zraven, ne? Torej, hrane je pa bolj malo, vidim, ne? Torej, pazite na linijo. Ja, hrana mi pravimo... Nekaj takšne suhe. Ja, tu je čisto komal za pogrist. Suha jabolka, ne, za pogrist. Jaz sem kakšno klobaso še pričakovala, recimo. Se pravi, Darko, hrana se hitro pokvar. S tem le kompletom pa ne moreš, greš lahko tudi za mesece na cesto. Ja, krasno. Hvala lepa. Odlično ste predstavili te tri najljubše. Mi se gremo zdaj zopet malce smejati, če se lahko tako izrazim. Selimo se Klojsko domov in seveda ostanite v družbi veselega muzikanta. Jaz sem Lojzek. Evo, zdaj tri rečem, ne? Teče. Jebi teče. Jaz reči tri ti teče. Gremo se mi jaz zmeniti kamerman, kako to teče. Jaz rečem tri? Kaj zdaj, vi snemate? Snemate vi? Pa kaj je to? To je neki mutant film, ali kaj imate vi to za na televizijo? Ja, te vi ne mrete ukaza dati, ka mišek se prestrašo, ka samo nekaj teče. Jaz gledam, jaz sem mislil, da srna teče. Jezus Marija, jaz sem že pištolo iskal. Ka jaz sem tak navajen, ka mene žena rekla teče, jaz sem pokno. Nisem ja čakal, pa gledal, kaj je letalo. I jaz sem tam vrezal. A jebi ga, jednom sem soseda počel, vete. A smo ga rešli. Hvala Bogi, sosed je bil malo škilav, je se je rešil. Joj, Bog je moj vi kamerman. Prijetno druženje z vami bomo nadaljevali tudi po kratkem premoru, ko bomo skupaj z vami še enkrat odšli na Dolenjsko. Pred nami pa prav tako še vsaj trikrat na našem odru ansambel Pogum.